Lepo pozdravljeni. Pri podjetju Zalokar in Zalokar delujemo na področju zdravja že od leta 1993, ko smo v Slovenijo pripeljali prve Bayerjeve sisteme za merjenje glukoze v krvi. Od takrat je preteklo že kar nekaj časa in danes vam predstavljamo novo mesečno oddajo z naslovom Ta mesec. Oddajo bomo predvajali na našem YouTube kanalu in Facebook profilu vsak prvi četrtek v mesecu ob 18:30. Obveščali vas bomo o projektih, ki jih pripravljamo, in o novostih iz področja stroke, proizvodov in storitev. Na slovenskem trgu zastopamo proizvajalce vrhunskih medicinskih pripomočkov. Naše najpomembnejše merilo izbora je učinkovito zdravljenja, ki uporabniku prinaša boljšo kakovost življenja ter lažje opravljanje vsakodnevnih dejavnosti. Ob tem že dobrih 27 let sledimo razvoju posameznih vej medicinske stroke s področja delovanja podjetja, preudarno izbiramo proizvajalce, ki imajo odlično zasnovano razvojno politiko, ter skrbimo za visok standard kakovosti opravljenega dela. Pomemben del našega delovanja je usmerjen neposredno k vam, uporabnikom naših izdelkov in storitev. Z vami smo v neposrednem stiku preko svojih zaposlenih ali posredno preko različnih spletnih kanalov. Današnjo oddajo pričenjamo s težko pričakovanim sistemom hibridne zaprte zanke Minimed 780G. Sledi zanimiv pogled v podatke aplikacije za sladkorno bolezen. Kaj menite, koliko odstotkov slovenskih uporabnikov aplikacije Kontur diabetes je izboljšalo svojo urejenost sladkorne bolezni? To preverimo v nadaljevanju. Zaključili pa bomo s prispevkom o oskrbi slabo pokretnih oseb oziroma preprečevanju preležanin. Začenjamo s pomembno novico za vse, ki imate sladkorno bolezen tipa 1. V Slovenijo smo v mesecu decembru 2020 pripeljali najnovejši Medtronikov sistem Minimed 780G, ki je pomemben korak v smeri zaprte zanke. Sistem v delno zaprto zanko povezuje dovajanje inzulina in neprekinjeno merjenje glukoze v podkožju telesa. Samodejno prilagaja in dovaja tako imenovane bazalne odmerke inzulina ter samodejno niža visoke vrednosti glukoze. Obenem svoje delovanje prikazuje v aplikaciji na pametnem telefonu uporabnika. Omogoča pa tudi spremljanje otroka ali drugega svojca na daljavo. Čeprav novi sistem še ne deluje popolnoma neodvisno, občutno olajša samo vodenje sladkorne bolezni. Uporabnik mora le redno uporabljati s sistemom povezano neprekinjeno merjenje in vnašati količino ogljikovih hidratov ob obroku hrane in s tem je dnevna obremenitev samovodenja sladkorne bolezni veliko manjša. Naj za poznavalce omenimo tudi to, da novi Minimed 780G omogoča izbiro 3 ciljnih vrednosti za uravnavanje glikemije, izmed katerih je najnižja 5,5 milimolov na liter. V Sloveniji tudi že pridobivamo osebne izkušnje, ki so navdušujoče. Prvi uporabniki novega sistema nam poročajo, da so njihove vrednosti sladkorja krepko nad 70% v ciljnem območju glikemije. Blog ene izmed uporabnic pa najdete tudi na naši spletni strani. Prispevek zaključujemo z novico, da je minister za zdravje dal zeleno luč za uvrstitev najsodobnejše inzulinske črpalke z zaprto zanko na seznam medicinskih pripomočkov brez doplačila. Tako bo sistem Minimed 780G na voljo brez doplačila od druge polovice maja. Ostajamo pri diabetesu. Verjamemo, da ni vedno enostavno urejati sladkorne bolezni, zapisovati izmerjenih vrednosti meritev in razumeti, kako vaše dejavnosti vplivajo nanje. Del samovodenja lahko razbremenite z aplikacijo na pametnem telefonu, ki vam pomaga razumeti vpliv vsakodnevnih aktivnosti na vaš krvni sladkor. Potrebujete le merilnik Kontur Next ali Kontur Next One, ki se povežeta z aplikacijo Kontur diabetes. Aplikacija je brezplačna, prenesete si jo lahko iz Google ali Apple trgovine. Aplikacija omogoča beleženje obrokov, aktivnosti in vnosa zdravil. Za boljši vpogled lahko izmerjenim vrednostim dodate fotografije in pisne ali glasovne opombe. S pomočjo aplikacije imate vedno vpogled v trende krvnega sladkorja, hkrati pa vas opomni, ko so vaše vrednosti glukoze v krvi kritično visoke ali kritično nizke.
Pri uporabi aplikacije se izmerjene vrednosti samodejno prenesejo iz vašega merilnika v aplikacijo Kontur diabetes. V času epidemije pa so obiski pri zdravnikih omejeni, kar še dodatno otežuje obravnavo. Izjemna prednost aplikacije je oblikovanje e-dnevnika, ki ga pošljete izbranemu zdravniku. Omenili smo, da vas aplikacija opomni, ko je vaš krvni sladkor visok ali nizek, zazna pa tudi različne vzorce visoke ali nizke vrednosti in vam pomaga razbrati možne vzroke za njihov nastanek. Ponudi nasvete, ki jim je mogoče preprosto slediti in spremlja vaš napredek ter pripomore k boljši urejenosti sladkorne bolezni. Pomembna informacija je tudi ta, da je 64% uporabnikov, ki uporabljajo aplikacijo Kontur diabetes in imajo vključeno funkcijo Moji vzorci, izboljšale vrednosti glukoze v krvi. Naslednji prispevek bomo namenili oskrbi ran. Ste vedeli, da lahko preventivno preprečimo nastale poškodbe, ki so posledica dolgotrajnega ležanja? Pomoči in primerne nege so potrebni tudi nepokretni. Rana, ki jo imenujemo razjeda zaradi pritiska, predstavlja pogosto težavo. Poškodba ali razjeda zaradi pritiska je posledica dolgotrajajočega pritiska ali kombinacija pritiska in strižnih sil. Kaže se kot poškodba z ohranjeno povrhnjico ali v obliki razjede, ki lahko sega različno globoko, odvisno od tega, koliko časa je trajal pritisk. Poškodba je največkrat zelo boleča. Poškodbe kože in globih tkiv se lahko pojavijo že po 2 urah neprekinjenega pritiska. Zdravljenje takšnih poškodb ali razjed je zelo zahtevno, dolgotrajno, boleče in zmanjša kakovost življenja, hkrati pa poviša stroške zdravljenja. Za preventivo poskrbimo tako, da zmanjšamo pritisk na ogroženih predelih, kot so pete, trtica, križnica, lopatice in pa vsi ostali štrleči predeli našega telesa. To dosežemo z rednim spreminjanjem lege telesa in pravočasno uporabo preventivnih pripomočkov. Kot vemo, je zrak najboljši prenašalec pritiskov. Blazine repulse so tako odličen preventivni pripomoček, saj se v trenutku prilagodijo spremembi položaja in prerazporedi pritiske na najnižjo možno raven. Izdelane so iz tanke in raztegljive poliuretanske membrane, ki skupaj z zrakom tvorita reaktivni sistem za preprečevanje razjed zaradi pritiska. Nepokretni osebi nudi občutek udobja in zmanjša bolečino. Vsem osebam, ki imajo zmanjšano možnost premikanja, pa moramo zagotoviti kar najbolj udobno ležanje in dolgotrajno sedenje s pripomočki, ki razbremenjujejo pritiske. Pa poglejmo še na knjižno polico. Društvo za pomoč otrokom s presnovnimi motnjami je izdalo v preteklih letih že veliko publikacij z namenom izobraževati, pomagati in izboljšati kvaliteto življenja. V zadnji knjigi Sladke sanje so zbrani recepti za sladice, številne primerne tudi za tiste, ki imajo celiakijo. To bi bilo za danes vse. Veseli nas, da ste bili v naši družbi. Vabimo vas, da nas všečkate na Facebook strani, kjer boste seznanjeni z vsemi novostmi. Sledite nam na Instagramu in za samodejno obveščanje o novih video vsebinah se naročite na naš Zalokar in Zalokar YouTube kanal. Spremljajte nas in se vidimo prihodnjič.